Hoje, pense, cae tu pensión por današnjih merilih je pensión to, da greš pri 65 letih v penzijo. Petinšestdeset let si pa sužen sistema. Zakaj? Zato, ker nekaterim to odgovarja. V tem primeru foruma 21 ali pa starim komunistom. Oni brez nas ne morejo preživeti, ker si ne znajo hrane predeliti. Oni znajo samo z denarjem živeti. Brez denarja pa ne znajo. Zedinjena Slovenija pa ponuja zakon o osnovnem bivanju, zakon o rodovnih prostranstvih, kjer dobiš en hektar zemlje svoje domovine. In na temu hektarju zemlje si ti lahko narediš penzijo. In si svoboden od prvega dne naprej. Zakon o rodovnih prostranstvih bo podaril zemljo vsakemu paru v Sloveniji, vsakemu slovenskemu paru. En hektar zemlje, da si bo tam neobdavčeno postavil naravno hišo, z naravno gradnjo in posadil 300 rastlin, sadna drevesa, zelenjavo, zelišča, zdravilne rastline in se bo od tega preživel. Vodni izvir pa bo nekje v bližini. In v bistvu po 7 letih si ti v penzionu. In otroštvo preživiš na rodovni posestvi svojih staršev. Šolanje je doma. Unikatno šolanje. Kako preživeti na zemlji. Brez denarja. To je umetnost. To je svoboda. In nekje pred 22 letih si zrel, da si ustvariš novo družino in takrat dobiš svoj hektar zemlje. S tem znanjem, ki ga dobiš od svojih staršev, si narediš svojo rodovno prostranstvo. In jo imaš. Neobdavčeno. In gre. Iz roda v rod. In vse, kar tam predelaš, je neobdavčeno. Ta zemlja ne sme biti obdavčena. Ker Bog, ki jo je naredil, jo je dal ljudem brezplačno. In lastnik nista država, ampak ljudje. Država je umetna tvorba, preko katere posamezni, ki nočejo delati, zlorabljajo drugo osebe, da za njih delajo 65 let. Torej, podprite zakon o rodovnih prostranstvih in si izberite naš penzion na svoje zemlje. Naš penzion. Te načrte lahko dobite v knjigi Anastasija, kako to zgleda. Po Sloveniji se pa že delajo ta prostranstvo. Penzion je en hektar zemlje. Sklad kmetijskih zemljišč je od vseh ljudi. Rimokatoliška cerkev je dobila zemljo od Slovencev, ukradla jo je pa Bogu, kajti Bog je naredil nebo in zemljo. Tako se piše v Bibliji, prvi stavek. Torej se ve, kdo je lastnik.
Изборите си земя и пензия. Изтопите из система. И зачните живеят свобода. Пред 22 сте лако пензии. С помощью тега закона. Закон в родовних пространствах.